darila za Maharadžo. Poglej, Demian, bilo bi čudovito, če bi prijatelju odnesel zapiske. Idealno bi bilo, da bi pri tem tudi užival. Logično bi bilo, da bi to storil brez vsakršnih čustev, ampak da si zaradi tega jezen. Ne verjamem, da bo Žuvan lahko naredil izpit, če bo študiral po teh zapiskih. Kakšno zvezo pa ima to? Nikakršne, šalim se. Mislil sem le na, narekovaju, slabo energijo, kot temu rečete vi. Ne vem, zakaj sitnariš, saj sem rekel, da mu jih bom odnesel. Sitnarim zato, da boš videl, kako se znajdeš v takšnih situacijah. Ti povem zgodbo. Maharadža, ki je veljal za zelo modrega moža, je dopolnil 100 let. Dogodka so se vsi veselili, saj so imeli vladarja zelo radi. V palači so zvečer pripravili veliko slovesnost in na njo povabili pomembne ljudi iz kraljestva in drugih dežel. Ko se je zabava pričela, se je ob vhodu v salon, v katerem je Maharadža nameraval pozdraviti goste, nabrala kopica daril. Med večerjo je Maharadža služabnikom naročil, naj darila razdelijo v 2 skupini. Tista, na katerih je bilo napisano ime darovalca, in tista, za katera se ni vedelo, kdo mu jih je podaril. Ko je bil čas za sledico, je vladar ukazal prinesti 2 kupa. V prvem je bilo na 100 velikih in dragih daril, v drugem, manjšem, pa le kakšnih 200. Maharadža je začel jemati darila iz prvega kupa ter klicati tiste, ki so mu jih poslali. Ko je darovalec prišel k prestolu, mu je rekel: "Zahvaljujem se ti za darilo, vendar ti ga vračam in zdaj sva sibot." In mu je vrnil darilo, kakršnokoli je že bilo. Ko je vrnil vsa darila iz prvega kupa, je stopil k drugemu kupu in rekel: "Na teh darilih imena darovalcev niso napisana. Ta bom sprejel, kajti v nečemer me ne obvezujejo. Pri mojih letih pa se ni dobro čutiti dolžnega." Vedno, ko kaj dobiš, Demian, lahko ti ali pa darovalec to spremenita v dolg. V tem primeru je bolje, da ne dobiš ničesar. A če lahko daješ, ne da bi kaj pričakoval v zameno, in sprejemaš, ne da bi se počutil obvezanega, potem lahko daješ ali ne, sprejemaš ali ne, ker nikoli več ne boš čutil, da si komu kaj dolžan. In kar je še pomembneje, nikoli se ti nihče ne bo skušal odolžiti, kaj ti nihče ti ne bo nič dolgoval. Ko je Jorge nehal govoriti, je moja jeza izginila. Sprevidel sem, da ni moja dolžnost, da prijatelju odnesem zapiske. Zavedel sem se, da mi je pomagal, ker je tako hotel. Še več, če je tako ravnal, da bi mu jaz bil kaj dolžan, je ravnal nizkotno. In tedaj mi ni bilo treba vrniti usluge. Nič mu nisem dolgoval in lahko sem storil, kar sem hotel. Zato sem se poslovil od Jorgeja in Žuvanu odnesel zapiske.